Halo? Ej, zdravo. Z biciklom idem, ja. Pri spomenika, ali kaj? Okej, ajde, adio. Bravo. Hej. Da pa idete do Frankova? Ja, ti? Ja, počakaj me, pa idemo skupaj. Zdravo. Bravo. Ni ga je še. Kako je bilo? Ne, je še pa vse čas, da prišlo, ne? Koliko? Lepo. Zdravo. Idete kar naprej v učilnico. Sedite se ti kar prvo vrsto. Dobro. Štirje ste bili izbrani, ker lahko sodelujete v enem projektu v okviru Erasmusa. Tu gre za ene mednarodne izmenjave. Naša šola sodeluje z eno najpomembnejših šol v Bruslju, kjer so otroci teh najpomembnejših evropskih funkcionarjev. Poučujejo pa kar v 9 različnih jezikih. Kakor pa se plača? Vsi štirje lahko pridobite štipendije, ki vam bo krila vse stroške, ampak je seveda en pogoj, narediti morate seminarsko nalogo z naslovom Evropski parlament in pozitivne spremembe v vsakdanjem življenju državljanov Evropske unije. Te pa mi tako ali tako nemamo šans. Zakaj pa ne? Ja, ja ne vidim sponika tako fejs pozitivnega v Evropski uniji, tako... Kak ne, pa skupno valuto imamo, pa pač mej več njega. Ja, to je pa ne igri čist stresa, ne? Pa kako pa imaš prost pretok blaga, pa delovne sile? Pa promet, pa hrana, pa ne vem, varovanje narave. Pa roaminga več njega. In recimo financiranje iz evropskih skladov. Ja, ker sem precej starejši od vaju, mi najprej pride na pamet to, da lahko brez ovir potujem preko meje. Včasih ni bilo tako. Imam že po evro. Če sem kot študent potoval do Pariza, sem moral imeti 5 valut, da sem lahko v vseh državah plačeval. Kasneje, ko sem bil pa podjetnik, sem moral pa s kamioni na carino, sedaj pa vem, da vsi trgujejo brez, da bi kogarkoli vprašali, enostavno se dogovoriš za posel, pošlješ robo in za njimi račun in pride na tvoj račun. Tako da veliko stvari je pozitivnih, ki jih ta skupna Evropa ponuja. Leta 2000 do 2004, to je bil tisti čas, ko smo doživljali prav neke vrste entuziazem.
ker mlada država v bistvu je uspela se osamosvojiti, je postala država kot država in je potem se odločila za to, da se pač približa in vstopi v Evropsko unijo. To je bil zame osebno en čas, ki je seveda edinstven, ker to se zgodovinsko ne dogaja zelo dostikrat. In jaz mislim, da takrat so se ljudje dejansko zavedali tega, da je to en dosežek. Postati član Evropske unije je dosežek. Zdaj so se pa vsi tako malo navadili na to in v tem trenutku, ko se pač na nekaj lepega navadiš, si pač malo zdolgočasen, takšni smo ljudje. Govorimo o enotnem trgu, to se pravi naša država, izjemno lepa, na katero smo zelo, zelo ponosni, je nekako postala en del velike evropske družine, kjer ima skoraj 340 milijonov ljudi enotno valuto, to je evro, kjer je seveda 500 milijonov ljudi, no malo niha v samo članstvo v Evropski uniji. To je kar nekaj. Meni se zdi dobra priložnost. Ja, meni tudi. Dobro, kot te poiskali? Jaz bi te pretok blaga pa pretok ljudi. Kako bi komentirali to odločitev avstrijske vlade, da so znova vzpostavili nadzor na notranjih mejah Schengena? To je pač enostavno poteza populizma, s katero se soočamo vse povsod, čedalje bolj, in demokratične sile smo pač trenutno dejansko pod pritiskom, da ohranimo tisto, o čem smo mi prepričani, da je prav. In zame je prav, da imamo te svobode, zame je prav, da trgujemo brez meja, ker je to pač baza za našo blaginjo. Meni je to izobraževanje kaj zanimljivo. Naravno, još mi odmah na prvu pada na pamet Erasmus program, Erasmus Plus za mlade, razmjena stajališta, razmjena tema, interkulturna razmjena itd. Erasmus program je program Evropske komisije, Evropske unije, skozi katerega so na voljo finančna sredstva za podporo mednarodnega sodelovanja na področju izobraževanja in usposabljanja. Znotraj teh aktivnosti lahko posameznik, tako dijak, učitelj, odide v tujino po izkušnje in lahko vse tam naučeno in iz te svoje izkušnje pridobi stvari, ki so mu lahko v korist tako na strokovnem področju, kot tudi v življenju na splošno. Konkretne prednosti za učence, dijake, študente so Erasmus projekti, znotraj katerih razvijamo različne nove prakse, izmenjujemo. Največja prednost zagotovo pa mobilnost, torej prehajanje naših dijakov, študentov, naših učiteljev v druge države članice, izmenjava, torej prihod tujih študentov v naš šolski sistem je nekaj, kar bogati naše znanje, je nekaj, kar je izredna dodana vrednost in kar 14 tisoč študentov je do zdaj že potovalo znotraj teh programov, ki jih namenja Evropska komisija za to. Dobre, idite pa ga pogledaj Schengen pa skupno valuto. Okay. Ko pa ti? Ne bi ti škodilo, če bi ti malo kdaj poglednila, kot ti drugi samo tako serverajo na plat. Nekaj vsako mi samo tako brvleš, pa nikaj ne pogledneš. Znaš? Ti pa ta tvoja negativnost. Kaj misliš, ko si najbolj pameten? Veliko stvari, ki so za nas pomembne, se v resnici odločajo v okviru Evropske unije in prav je, da bolj vemo, da smo s tem seznanjeni in da se tudi pravočasno vključimo v debato. Sedaj poteka debata o tem, kaj bo financirano po letu 2020, se pravi od 2021 do 2027 in sam prav spodbujam tako kmetice, tiste, ki so zadolženi za regionalni razvoj, da moramo danes ugotoviti, kaj bomo takrat počeli, kako bomo ta denar najbolje izkoristili, da bomo od tega imeli čim večje efekte. Glej, kaj pa če bi si nekako k tome pristopili, pa bi vseh zornih kotov to napravili skupaj? Sicer te mene mogli še malo prepričati v to, ali okej. Tako prvamo, ne? Tako pač tudi je. Navadili smo se na to, da imamo demokracijo, navadili smo se na to, da imamo volitve, navadili smo se na to, da se lahko svobodno izražamo. In to je tudi prav. Mislim, to ni nekaj, ko se moramo bati, da bi jutri minilo. Ampak so pa drugi ljudje za to odgovorni in to se smatram jaz kot političarka, da se
te zadeve enostavno ohranijo in naprej razvijajo. Kad sam spominjala Schengen, jako nam je važno da hrvatska granica ne bude zadnja granica Unije. I mi želimo da se ne samo Schengen, nego granica Europske unije pomakne na istok i stoga se zalažemo jako za proširenje na Zapadni Balkan, odnosno na jugoistok Europe, ali bismo željeli ipak uživati plodove Schengena i isto kao što vi Slovenci to već uživate godinama i bilo bi nam važno da se granice kontroliraju s obzirom na veliku pojavu terorizma, ali i nekih migrantskih tokova, bilo bi nam jako važno da smo i mi dio tog šengenskog prostora. Gre za problem zadnjih 2-3 let in tu sta v bistvu na preizkušnji dve svoboščini. Svoboda gibanja in pa hkrati tudi pravica do varnosti. In to je bila ta ocena v teh po eni strani migrantskih tokovih, po drugi strani pa terorističnih stvareh, ki so se zgodile, da so se v nekem trenutku naši sosedje Avstrijci pa tudi Nemci odločili, da uvedejo te začasne preglede na meji. To je tudi na vas, mladini, da se proti temu postavljate, ker drugače bomo zapadli v en čas, ki si ga v resnici nihče ne želi. Tako da vi osebno niste pristaš tega? Ne, seveda ne, absolutno ne. Tudi v resnici tudi totalna bedarija, ker imaš na gotovih točkah, imaš neke kontrole, nihče ne ve tak prav, kje in kako. In nič drugega to ne pomeni, kot da pride do ovir, ki so pa popolnoma motivirane samo populistično in nimajo čisto noben varnostni aspekt s tem ni pokrit. Sam poskušam, poleg tega, da sprejemamo poslanci zakonodajo kot osnovne naše delo, povezati to, kar vidim kot primere dobrih praks po Evropi in bi jih lahko adaptirane prenesli v naš prostor. Tako delam na dveh projektih. Prvi je Zavezništvo za mlade, kjer v okolju, iz katerega izhajam, v Posavju, povezujemo starše, osnovne šole, srednje šole, občine, obrtna zbornica, gospodarske zbornice, podjetja, obrtnike, da se čim bolj poveže gospodarstvo in pa izobraževanje. Tu mislim, da je pri nas velik problem. Nemško govoreče države, kot so Avstrija, Švica, Nemčija, so tu najboljše, cela vrsta je vajeniških programov gor in v tem smeri poskušam vplivati in mislim, smo kar uspešni v Posavju, ker imamo zdaj že prve vajeniške programe in pa odlično sodelovanje na tej ravni. Jaz upam, da vse, karkoli počnem, imam v bistvu v mislih pozitivno spremembo za družbo na splošno in za Evropsko unijo. Jaz mislim, da je Evropska unija kot takšna nekaj, kar nas vse skupaj, kot je rekla, politično spravi na drug nivo, kot če smo samo posamezne države. In 1+1 v tem primeru ni samo 2, ampak 1+1 je zame 3 ali pa 4, ker je enostavno dejansko tista večvrednost nekaj, kar posamezne države ne morejo doprinesti. Na čem delam konkretno? Na paketu Azil, ki je seveda velik političen, dejansko je velika tema in mislim, da se tudi ljudje želijo, da pride tukaj do pozitivne rešitve. In ena taka najbolj
Pomembna zadeva, ki se je nam zgodila zaradi vstopa v Evropsko unijo, je določitev omrežja Natura 2000. Daj se stavim molče, daj žiga sliko ima. Joj, kaj dobra slika. Ja, ne? Samo pogledajte, kako je tuli pol. Ja. Ne? Škoda, ko vse izginja, ne? Kaj izginja? Je rastline, narava, voda, vse. Ja, samo tu je Evropska unija dosti prispevala, pač Natura 2000 je zaščiteno območje. Ja, samo hkrati pa ščejo, kam imamo razvito gospodarstvo, pa ko nasnažujemo okolje za bolj toga, pa gradimo hidroelektrarne na Muri. Joj, ti v vsaki stvari najdeš nekaj negativnega. Pa nekaj bi najdeš nekaj negativnega, ali ne moramo samo gnesti uživati, kaj pa če vitro toga sveta 4 gnesja več spoj ne da. Ne, tako ne bi mogli, pač kaj te narobe, če bi tako pač razmišljali. Ja, dokaj če lepo lajko uživamo. Ja, samo takšno gledanje ne vri, ko gnes uživamo, kaj da po vitru pa nas spoj ne briga. Ja, no, saj to imaš pa ti prav. Tak lepi svet imamo, pa ga itak uničavljamo. Samo dosta fajnega pa ti naredimo. Ja, sežigamo, požigamo, okrajivljamo, črpamo, prečudovito je. Ja, samo te je pač Natura 2000 nekši korak v dobro smer, ne? Ej, glejte! Pa bi lahko povedali kaj več o Naturi 2000? Seveda, to je omrežje, ki se razteza prav po vseh evropskih državah. Kajti recimo Slovenija, preden smo sploh lahko formalno postali država članica Evropske unije, smo morali opredeliti ta območja. Zakaj gre pri teh območjih? Znotraj teh območij varujemo rastlinske in živalske vrste, ki so na območju celotne Evrope že zelo redke ali pa ogrožene. No in kaj ste se ugotovili? Glej, meni se pa zdi ful dobro to, ko ideš karkoli državo samo z osebnim dokumentom, pa ko imamo vsi isto valuto. Poglej, ko ideš na študije ali pa na izmenjavo v druge države, pa še štipendijo lajko dobiš. Kaj pa žica, pa ksenofobna politika. Zagotovo ni prijazna ta meja za nikogar takšna, kot je, ali je primerna ali ne. Zagotovo naj še enkrat vlada temeljito o tem premisli. Ne vem, kakšna meja na Kolpi pa predvsej moti, ali pa na Sotliče, hočete, ko jo delam, mimo katere se tudi osebno vozim. Res pa je, da je problem varovanja meja z tako omejeno vojsko, policijo, kot jo imamo po številu, precej zahtevno pravilo. In smo konec koncev tudi kot država, ki ima šengensko mejo, tudi odgovorni za to mejo. Sicer, če mi ne bomo te meje varovali, jo bodo Avstrijci nam zaprli še na bolj grob način, kot je imajo danes. Torej bi rekli, da so trenutne države Evropske unije pripravljene na nov begunski val, ki bi mora biti prišel, bi se znali konstruktivno spopasti z njim? Trenutno ne. Trenutno. Če se ne bomo zmenili za nov sistem, za katerega se zaenkrat še nismo zmenili, nismo pripravljeni na to. In to je enostavno popolnoma neodgovorno. Pa dobro, to je samo ena plat, pa ga mislim, da je itak več dobrega, kako slabega. Samo, kaj se ne moramo podpisati pod nekši projekt, štiri je samo nekša promocija Evropske unije. Ja, pa što je pa prav, ko mora biti promocija? Pa dobro, gledaj, naslov je pozitivne spremembe, ne pozitivne in negativne. Pa dobro, to še ne pomeni, da ne moramo vključiti tudi kritike, ne? Kritiko res sem vključimo, da še stvar toliko boljša. Tako rekla, ja. Ne vem, kako bomo zdaj to naredili. Je dobro, gledaj, ko napravim to vsebino, pa še te končno obliko toga, tako? Dobro, gledaj pa te sprintam. Pa te oddamo. Kakšno delo, Maja. Idemo? Idemo. Kakšna pa je izkoriščenost sredstev iz evropskih skladov?
Ja, moram reči, da je potrebno veliko aktivnosti za to, da se sredstva res počrpajo, da so razpisi pravočasno objavljeni, da se animira tudi gospodarstvo za to, da se na te razpise odzove. No in v zadnjih 3 letih, kot rečeno, veliko razpisov je bilo dejansko že objavljenih, vključno z letošnjim letom planiramo, da bo kar preko 700 milijonov tako objavljenih kot večina tudi počrpanih. Glede na to, da imamo časa še do leta 2020, mislim, da teh 100 milijonov, dobrih 100, ki jih je še za počrpati še v naslednjih potem 2 letih, 19 in 20, da to res ne bo problema. Ja, pri koriščenju tega denarja je treba vedeti prvič, da dobiš neko kvoto denarja, ki je namenjena tvoji državi. Z Evropsko komisijo se moraš izpogajati, kako je ta denar najbolje izkoristiti doma, potem ga pa treba znati izkoristiti. V obdobju 7-13, 7-letni so proračuni Evropske unije, smo v celoti izkoristili denar, ki nam je bil na razpolago, to je bilo približno več kot 4 milijarde evrov. Koje je najveće postignuće? Pa evo u posljednje vrijeme bih jedno istakla posebno meni važno, a to je ukidanje roaminga. Dakle, roaming je za nas strašno važan, bilo je jako skupo telefoniranje, surfanje, sve ono što znate i sad se osjećate upravo kao dio te Europe, baš konkretno to možete osjetiti i evo, to mi je u ovom trenutku možda jedan od najvećih dosega. Predstavniki držav, se pravi vlade, se pravi od premijer ministrov do ministrov kot takšnih, ki prihajajo na pogajanja v Bruselj ali pa v Strasbourg, se tukaj nekaj zmenijo in pridejo pač do enega zaključka, do enega kompromisa in namesto, da bi prišli nazaj domov in ljudem doma obrazložili, zakaj so se odločili za to ali pa to odločitev, propagirajo, da je Bruselj nekaj odločil. In s tem pride do te hude diskrepance, da se ljudje, prebivalci ne vejo več, kdo jih pravzaprav kje zastopa in kdo je zdaj tista Evropska unija. Evropska unija smo mi vsi. Evropska unija so 3 inštitucije, Evropski parlament, ki smo direktno izvoljeni, Evropska komisija, ki je administrativna enota in Evropski svet, kjer so zastopane vlade držav članic. Kao Žiga, še i tako misliš, kao Evropska unija tako slaba stvar? Sigurno ima nekaj pozitivnih strani, samo vseeno je še več slab. Skupna valuta, prosto prehajanje mej, da več nekaj niti roaminga, same slabe stvari. Dobro, ne sem tak mislil, samo znaš, pač vsak kovanec ima 2 strani. Ja, no, vsaj to ima pa prav, znate, ko pravijo za politiko. Politika je Pa, zdaj nekaj se mi zdi še ful prešljivo, dejansko, ko Slovenija dejansko napravi v takšni veliki uniji držav, ki so vse kao enakopravne, samo naših poslancev je tako dosta menje, če imamo sploh dejansko kakšen vpliv v Evropskem parlamentu, ki je toliko drugih velikih držav. Dobro, ja, nisem to smali, ne. Mislim, da so naši poslanci kar fajn trudijo. Dobro, tako ja. Fajn so, pa vse lepo, pa prav, samo dejansko, znaš, imajo dejansko kakšen vpliv imajo oni, pa dejansko nekaj napravijo, znaš. Ja, vsaj ne tako bi moglo biti, ko bi se vsi trudili za vse člane Evropske unije, ne samo za tiste, s katere države so. Idealno bi že bilo, ne? Jaz mislim, da mi moramo poslanci zaupati, ker so oni bili izvoljeni, pa to je tudi osnova demokracije. Pa ja, pač bi rekel, niso pravili za poslance pri nas, ko se trudijo samo za ljudi v svoji stranki. Pa ja, ne, dosti krat tako. Pa ja. Kar se ti misliš, da bi bilo dobro? Ja, pač mislim, da bi tudi mi, pač mladi, dosti več napravili sebe, pa ti za drugih gospodov. Pa ja, saj najprej moramo spremeniti sebe. Ali kaj tako mislim, da je naša generacija bolj usmerjena v materialno, v tehnologijo? Ja, pa ja, pač mogli bi se malo zamisliti, pa premešavati svoj glavo, pa ne sentirati tako na to, kaj že nešto drugi pred nami naredi. To imaš prav. Mogoče bi mi mogli misliti, kaj lahko mi napravimo, da se s tem bavči. Pa ja, pa to je že cel cajt način, pač toliko, ko ne gledamo, pa ne analiziramo to, kaj že je, ampak dejansko mislimo, pa napravimo nekaj. Ja, pa dobro, samo mislim, da smo skozi to naši nalogi spustili, da je dosta stvari dobro narejene. Pa pač brez veze nekaj starega sistema obkidirati, pa začeti graditi novo. Pa ja, v bistvu je sploh nek sistem, ampak je vledaj, ne? Mi smo tisti, ki se odločimo za svet. Temno ali svet, črno ali barvno. Nekaj tako je. Ja, pa dobro, ne vem.
pač mogli bi malo se zazrti v sebe, pa spremeniti nekaj stvari na nas, pač tisto, kar ne všeč, pa s tem bi nekaj pripomogli k spremembam vsega. Torej bi mogli mi imeti radi sami sebe, da imamo radi sami sebe, imamo druge ljudi. No, zdaj pa mislim, da smo dejansko malo bliže tudi, ko smo ščeli zdaj. Zavedajte se tega, mladina, da ste vi budućnost in da vi odločate o tem, kako se bo razvila Evropska unija v bodoče, in zavedajte se tega, da je treba iti na volitve in mislim, če vas pač vlade prosijo za vaše mnenje, prosim, odzvajte se, ker drugače imamo lahko efekt, kot smo ga doživeli v Veliki Britaniji, ko so pač odločile druge generacije ali pa starejši ljudje o bodočnosti, ki se pa tiče v prvi vrsti vas.